Då är grimm och dalje. Uppraba rodi. Doč in pa Brndul. Torej, začeli smo z tem, prišli smo do sem. Zdaj pa želimo še narediti to. Viš lasišče od zgore? Pač s tem ustvariš malo bolj kontrastno sliko in pa hkrati ustvariš malo lepši efekt samega lasišča. Ne? Spet bomo duplicirali. Zbrani layer. Izbereš za potemnitev posameznih delov lasišča, izbereš Burn Tool. Skoraj ima, pri range si lahko izbiraš, ali boš temnil najtemnejše dele, ali boš temnil sredno temne dele, ali boš temnil zgolj najbolj svetle dele, ki jih bo računalnik zasledil pod čopičom. V tem primeru bomo izbrali srednje tone. Pač potegneš, tu moraš imeti zelo, exposure mora biti zelo nizki, zaradi, ker to orodje je zelo močno in nižji, ko je procent, lepši efekt je. Tak, to je bilo prej, to je zdaj. Dejansko marsikdo bi rekel, pa saj tega mi ni treba, saj ni takega velike razlike. Glej, na koncu malenkosti naredijo v fotografiji razliko. Zdaj, če tukaj izbereš Shadows, bo on samo temne dele še bolj potemnil. Ne? Vidiš, zdaj je že razlika očitna, da sem malo pretiraval sicer, ampak toliko zgolj za lep prezentacijo. Ne? Kontra orodje je pa Dodge Tool. Ne? Zdaj, če bi on bo zdaj posvetlil najtemnejše dele, srednje tone ali pa svetle tone. Ne? Zdaj, če jaz grem tukaj delati kontra temu, kaj sem delal zdaj, v bistvu lahko razveljavim. Torej, najtemnejše dele je zdaj posvetljiv spet. Ne? Ampak ponavadi, najsvetlejše dele, še malo bolj svetle, probamo narediti, da prije do kontrasta. Ne? A to je spet pač igranje s tem posameznim orodjem. Ne? To smo imeli prej, to imamo zdaj. Tak pa je v bistvu to, kar sem jaz naredil v končnem izdelku. To je to.